Ja, res ta nedeljska tekma je že za nami, v soboto nas čaka spet prava, res težka tekma. Vsi vemo, da so Domžale zelo, zelo dobra ekipa, imajo veliko dobrih posameznikov, ampak ni zato, mi moramo gledati nase, na svojo igro. Res, da nismo v neki dobri formi, ampak ni zato. Jaz mislim, da imamo zelo, zelo dobro ekipo, tudi nekateri poškodovani igralci se vračajo, tako da smo optimisti in upamo na zmago. Dvoboja proti Domžalam bosta proti koncu sezone zelo pomembna. Prvi v boju za drugo mesto, drugi pa v finalu pokala. Ja, res je, ampak do pokala je še slabi mesec, tako da razmišljamo samo o sobotni tekmi, tako da vemo, kaj nam ta sobotna tekma prinaša, ta boj za to drugo mesto in to nam je cilj. Res pač po zelo, zelo slabi celi sezoni zdaj probam popraviti v teh štirih tekmi ta vtis in da osvojimo to drugo mesto.